Brez veze, niti razstavnika ne bom vzel. Moramo povabiti v sestro, je rekel, da če prid, šlo. Je lepa, lepa sestra, od oske neskončnosti je lepa. Užina je pa užina. Užina?
Kuj je jaka? Lepo brezno, ne nadaljuje se z neprehodnim meandrom. Dobre. Drugič naprej. Drugič naprej. Se moraš poleč gor moz. Ja. De forca, ne? Eko, pa smo ovo nekaj. Si zabavan kilo, ima si dosti več... Ima si dosti več umazan kot prej, paro. Dobro, smo razširili. Dol se gre naprej za 15 metrov. Nova ožina. Lepo, šiba naprej. In smo podaljšali, pohlebili jamo. Tu je vrav redje. Dobra akcija.